Na Radiu Sora začenjamo novo serijo oddaj Trajna energija, pogovori z Elektro Gorenjska, v kateri bomo vsako sredo govorili o elektroenergetiki, predvsem o praktičnih in uporabnih nasvetih za vsakogar. Danes je z menoj predsednik uprave Elektra Gorenjska, dr. Ivan Šmon. Lepo pozdravljen. Lepo pozdravljena. Tako kot sem dejala že uvodoma, praktični bomo, tako da bo razumljivo vsakomur, pa povejva za začetek, kaj je pravzaprav namen tovrstnih oddaj? Poslušalcem želimo na nek preprost način predstaviti trajnostni prehod, kaj to je, kakšna je vloga Elektro Gorenjska pri tem prehodu, kakšna je vloga poslušalcev, kaj počne Elektro Gorenjska za to, da poslušalci lahko, aktivno sodelujejo pri trajnostnem prehodu, predvsem pa tudi, kakšna je njihova korist pri tem njihovem sodelovanju. Če se dotakneva kar konkretnih tem, kakšne bodo recimo te teme? Konkretne, čim bolj razumljive, recimo hranilnik Dane, sončna elektrarna trenutno Dane, kaj počne Elektro Gorenjska na omrežju, zato da lahko potrošniki ali poslušalci aktivno sodelujejo pri trajnostnem prehodu. Recimo, kateri so neki portali, s katerimi si lahko pomagajo, da je na koncu meseca račun za električno energijo nižji. Skratka, čim bolj teh, koristnih tematik za poslušalce. In že danes lahko razjasniva en pojem. Elektro Gorenjska najbrž ni tisti, ki nam prodaja elektriko. Ne. Elektro Gorenjska ne prodaja električne energije, električno energijo prodajajo dobavitelji na trgu, poslušalci jih prosto izbirajo. Elektro Gorenjska pa zagotavlja zanesljivo in pa predvsem kakovostno električno energijo. Naše poslanstvo je zagotavljati trajno energijo. In to pomeni, da ste tisti, ki na koncu zagotavljate, da lahko luč sploh preživemo in da luč deluje, brez vas tega ni. Poslušalci seveda lahko tudi aktivno sodelujejo v teh naših oddajah, ki bodo sledile. Vsa vprašanja, dileme nam lahko pošljajo na naš elektronski naslov na info@radio-sora.si in tako aktivno sooblikujejo naše nadaljne oddaje, ki bodo vsako sredo ob 11:30 na Radiu Sora. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam.